Zdaj smo pa že kar domače, ne? No, za naju z Lojtrce so vse poti domače in vse vodi v Lidl. Zato z Lojtrco potujeva po celi Sloveniji in iščeva najboljše butične izdelke, ki bodo postali zvezde nove sezone Lidlove Lojtrce domačih. Ker pa velja, da je rana ura, zlata ura, se čas počasi tudi izteka. Prijave so možne sam še do 20. septembra, zato hiter na spletno stran Lidl.si. Mogoče bo pa glasov vas in vašem izdelku kar hiter segel tudi v 9 vas.